Vidim, da je bil film všeč. Kot obljubljeno, čas je za predstavitev ekipe in pogovor z ustvarjalci, zato jaz vljudno prosim, da se mi na odru pridružijo. Jure Tržan in Martina Leitner, ki sta poskrbela za barvno korekcijo. Asistentka produkcije Maja Alibegović. Snemalec zvoka Ivan Antič. Montažer Matic Drakulič. Producentka filma Marina Gumzi. Nebojša Pop Tasič, ki je v filmu posodil svoj glas. Igralec Peter Musevski. In ne nazadnje, režiser in scenarist filma Matjaž Ivanišin. Matjaž, seveda celotna ekipa filma, tudi tisti, ki danes ni z nami, iskrene čestitke. Bi se usedel, bi kar stal? Kar vam je ljubša, se usedel, a? Ja. Čepno zdrav. Matjaž, prvo vprašanje seveda zate. Mogoče začnemo kar pri najbolj očitnem, in sicer pri igrah. Kaj te na njih v tem širšem pomenu fascinira, predvsem pa kako si na letu našel te specifične igre, ki jih vidimo v filmu in ki jih marsikdo mogoče niti ne pozna? V bistvu na začetku bila moja pač fascinacija nad igro. Ampak bolj kot na pravilih, bolj nad posameznimi elementi pač igre. Se pravi, zanimal me nek ritem, nek prsti, kričanje, ekspresivni obrazi igralcev ali pa čisto fizičen segment določenih iger. Skratka nekaj, kar se mi je zdelo, da nas pelje mogoče na neko polje, ki je tudi onkraj igre same. In v bistvu, ker je prva igra, ki sem jo videl in nad katero sem bil navdušen, bila igra Mora, to je ta igra, ki se igra s prsti. In sem bil istočasno fasciniran nad načinom, na kak način se igra, ampak istočasno tudi nad očitnim dejstvom, da jo igrajo samo moški. In od takrat naprej je to postala neka tema, da sem podobne stvari iskal v naslednjih igrah, ki sem jih našel. Se pravi, nisi bil že v štartu omejen na moške, ki igrajo, ampak si v bistvu na kasnejši točko dal na začetku stvari dve stvari. Pač zanimala me je pač igra kot beseda, igra in igrati, ki jo mi pač uporabljamo v različnih kontekstih lahko, ne, v našem jeziku. Konc koncev rečemo, da se pač ljudje igrajo, da nekdo igra v filmu, da nekdo igra na inštrument, ali pa tudi, da film igra v kinu, ali pa tudi, da če nekdo ne misli čisto resno, rečemo, da se samo igra z nekom, ne. To mi je bil en segment, drugi segment je bila pa ta Mora, tako da s tem, ko sem to moral videl, pa na kak način, pa da so pač moški, ki jo igrajo, me začela zanimati ta atmosfera, ki se znotraj pač te moške družbe odvija med tem, ko igrajo. A pa si zdaj, ko si omenil to več pomensko, že sam besede igrajo, mogoče to razlog, zakaj ima film angleški naslov, Playing Man, da bi se mogoče kakšen pomen pri slovenskem zgubil? Ja, tako se nam je zdelo na eni točki. Mislim, že od začetka je imel ta naslov in smo na nek način razmišljali, ko smo probavali različne slovenske naslove, se nam je zdelo, da vsaki mogoče zapeljemo na nek teritorij, ki je morda bolj ozek, no, od tega konkretnega.
Snemali ste na številnih lokacijah, v Turčiji, Italiji, Sloveniji, na Hrvaškem. Mogoče malo poveš, kako je snemanje potekalo, koliko časa? Koliko časa, to najbrž Marina boljše, boljše vedla. Snemali smo pa čisto, mislim, izbrali smo te igre, ki so nas pač fascinirale, čisto arbitrarno, ne? Se pravi tiste, ki so nam bile zanimive. In to je bilo teh pet segmentov, ki jih v filmu vidimo in to je bilo to, pravzaprav. In... Snemal si pa na traka, ne? Ja, to je, bil pa dogovor od začetka med mano in Gregorjem Božičem, ki je direktor fotografije. Ja. Mislim, da skoraj ne moramo mimo tega momenta na sredi filma, momenta ustvarjalne krize, ne, ki je znan Jože Domark. V enem prejšnjih intervjuje tvojih sem prebral, da v bistvu nekako ta moment preseka ta antropološki del filma in stvar obrne na glavo in zdi se tako, da se tvoj proces ustvarjanja filma pa igranje iger nekako zlijeta v eno na tej točki. Moče lahko malo več poveš, kako je prišlo od tega momenta pa kako si ga potem vključil v film? Ja, na neki točki sem pač res bil v dilemi, ali nadaljevati na ta način, kot gre ta prvi del naprej, ampak se mi je na neki točki zdelo, da mogoče me ne zanima toliko sestaviti en tak, bi rekel, mozaik teh različnih tipov ali pa en tak koledar tega, da mi je to malo, bi rekel, manj interesantno, ampak da bi si želel mogoče stvar obrniti malo v eno drugo smer. In se mi je zdelo na neki točki, da pač s tem, ko sem v prvem delu pač skrit za kamero in opazujem, ne, te igro in ljudi, ki pač igrajo, da je v drugem delu med tem, ko nisem vedel kam pravzaprav naprej in kam, da je mogoče vredno obrniti kamero na tega, ki pač opazuje in ta, ki se igra s temi podobami in da mi to pač, bi rekel, ponuja eno možnost, da se začnem igrati tudi samim medijem filma in s svojimi idejami, kak naprej, kak nadaljevati, v katero smer naprej. In da je to pač konc koncev cel film neka moja igra, v katero sem udeležen. Ne? In potem se pojavi ta znamenita tekma na Wimbledonu z Ivaniševićem. Mogoče, če še nadaljuješ malo o tem, kako dela s temi elementi, ker se mi zdi, da se pri tej rekonstrukciji te tekme zelo fajn pokaže, koliko učinkovito dela s tem, kaj pokazati, kaj ne. Dejansko ne vidimo niti ene sličice tega dvoboja. Ne? Ja, to je bil od začetka, je bil naša ideja, da pač ne bi kazali slike, da bi pač se poskušali skozi to, kar pač Pero pove, da bi poskušali si pač sami ustvarjati neko sliko, kaj se na terenu dogajalo. Zdaj, nekateri pač ta meč dobro poznajo, pa imajo sliko čisto konkretno pred sabo, nekateri si pač po te pripovedi poskušajo ustvariti neko tis, kaj se je zgodilo. Je pa, se mi zdela interesantna, na eni točki je opaska Borne Buljeviča, ki je miksal zvok, ki je rekel, pa se je pravzaprav jasno, vse takrat, ko smo to gledali, noben ni mogel gledati, ne, televizije, ker je bila taka tenzija, vse smo vsi gledali stran, pa samo poslušali, kaj se pravzaprav, ali bo, ali ne bo. Ne. Ma morda na tej točki kdo kakšno vprašanje iz publike? Tudi za balkon velja malo mikrofon. Ne, ne še? Morda, če bi te še vprašal pri tej zaključni sekvenci. Ta znan napev iz Hoxovega Rio Brava, kako je prišlo do tega? Ja, mislim, meni se je vedno zdel western, en tak playing manovski žanr, ne, ki je, in tu na koncu se mi je zdelo pač primerno, da nekako zaključimo v tej maniri, pa se mi je na nek način zdelo zabavno, da če lahko Ricky Nelson pa Dean Martin odpojeta tako malo, zakaj ne je mogla mi da sperotom tudi. Probati pa, da naredimo en tak westernovski zaključek, kjer na koncu dva vseeno, ne, po vsem tem odjahata v nek tam sončni zahod in, ne, in... Peter, mogoče vprašanje za vas, kako ste vi vstopili v to zgodbo, na kjeri točki? Enostavno, Matjaž je prišel do mene in mi ponudil, da igram v dokumentarnem filmu. In da igram pač enega človeka, ki nekaj govori o Ivaniševiću, pa gleda to, da so mi dva tenis igrala, pa da ve, da imam jaz rad tenis, da bi jaz to lahko povedal. To je v bistvu vse, kar sem vedel. In tako se je to začel. Ne? In sem imel čast, da nastopam v odličnem dokumentarnem filmu kot dokumentarni lik. Me je bilo pa strah, zdajle, na premieri, ki sem videl pač same dokumentarne ljudi, ne,
sem se usrao, kako bo to izpadalo, ne, kaj sem vsem to moral igrati, ne, dokumentarno. Pa ste mogli kaj osvežiti spomin na ta meč? Kar... Seveda, seveda. Mi je dal, Matjaž mi je dal te posnetke in sem pol gledal, kaj bo dala tega Ivaniševiča, kako se muči tam, ne vem, 12 minut, en gem. Ja. Moram pa povedati, da me je Matjaž Ivanišin na ogrevanju, kad sva enkrat igrala tenis, enkrat do zdaj edinkrat, sem mislil, kako mi tega tamavoga na ogrevanju stresu, ne, že vse dobro kazali, ne, pol, kad se je začela pa za točke igrati, se je pa pokazala ta stara teniška šola Branik Maribor. Tako da, čestitam ti za takrat in za zdaj. Mogoče kdo iz publike na tej točki? Ja. Če 16. aprila bomo začeli spet s predvajanjem še enega drugega dokumentarca, ki si ga verjetno istočasno delal. Vsaka dobra zgodba je ljubezenska zgodba, ki gre tudi nekako o igralcih in o igri, sicer v malo drugačnem pomenu. Mogoče lahko poveš kaj v različnih pristopih k tema dvema filmova. Tisto je pravzaprav observacijski tip dokumentarnega filma, ta pa se mi zdi bolj esejističen, mogoče na trenutke malce eksperimentalen. Je pa tema sorodna, ja, pač igra, to prepletanje nekega dokumenta s fikcijo. V obeh primerih ljudje igrajo noter, pa v obeh primerih se mi zdi, da ima režiser težave v procesu. Ok, še kdo kakšno vprašanje iz publike? Tudi ne. Ima še kdo od ekipe kaj za reči, če ne bom jaz zaključil s klasičnim vprašanjem, mogoče in za Marino in zate v naslednjih projektih, če kaj pripravljate? Ne vem, če se sme že o tem govoriti, ampak ena trilogija na temo se pripravlja. Trilogija na temo. Tako. Zelo skrbost. Temo možakarjev. Ok. Čudovito. Ja, jaz predlagam... Mačo ne pojme. Pa jaz predlagam, da mogoče se samo predstavimo v kavarno, v kozarc vina, na katerega ste vsi lepo povabljeni, pa tam v malo bolj neformalnem settingu nadaljujemo v pogovor.